ekonomska gimnazija in srednja šola Radovljica. Na njej so trije šolski programi, medijski tehnik, ekonomski tehnik in ekonomska gimnazija. Jan je medijec, Živa je gimnazijka, Gal pa ekonomski tehnik. Pa vstopimo. V šoli se čutita dober odnos in povezanost med dijaki. Če pa kdo pri pouku manjka, tudi zapiskov ni problem posoditi. No, poglejju, selfijom se tudi tu ne izognemo. Kaj pa moremo? Tehnologija je danes prisotna povsod. Tako smo tudi mi v koraku s časom. Najprej se pridružimo gimnazijcem. Vedno najprej poskrbimo za varnost, kljub temu pa je pouk lahko zanimiv. Poleg naravoslovnih in družboslovnih predmetov se gimnazijci naučijo tudi veliko z vseh področij ekonomije. V šolski knjižnici najdemo zabavne in poučne vsebine. Ob pouku pa si dijaki med seboj pomagajo s tutorstvom. Živa pomaga Galu pri učenju, saj je športnik, ki se mu vedno mudi na trening. Šola mu omogoča nemoteno športno udejstvovanje. Ker ima natrpan urnik, se njegov pouk in šport prepletata, ampak s pomočjo sošolcev in podporo učiteljev tudi to z odliko opravi. Ekonomski tehniki pridobijo znanje iz ekonomije in poslovanja. Imajo pa tudi praktični pouk, kjer se soočijo z vsakdanjimi delovnimi situacijami. Gal je svoje delo za danes zaključil, sedaj pa hitro naprej trenirati. Sodelovanje dijakov med programi je pogosto. Jan, kot medijski tehnik, počne marsikaj. Zna vse z področja videa in zvoka do fotografije, pa tudi grafično oblikovanje in animacija mu nista tuja. Svoje izdelke posname in tudi obdela. Kaj pa je sedaj to? Je zmanjkalo baterije? Zaradi dobre organizacije delovnega prostora tudi to ni problem. No, lahko bi jih bolje pospravil, red pač mora biti. Dobro opremljenih računalnicah lahko ustvarja in se uči. Računalniki pa so na voljo tudi za domače naloge in druge šolske obveznosti. Sem omenil izdelovanje spletnih strani? Da, tudi to znam. Ko pa odzvoni konec pouka, vsi veselo odidemo domov. Po uspešno opravljeni maturi se nekateri dijaki že lahko zaposlijo. Pri tem pa jim v pomoč pride tudi delovna praksa, ki so jo opravljali v različnih podjetjih. Čas teče naprej in vsako leto se nam ponovno pridružijo novi nadobudni dijaki. Res! Drugač ste ful dobri, samo večkrat prepočasni, tok da gremo kar še enkrat. Smo? Akcija!